Jaz sem zadovoljen, zato ker sem jaz dela tekma zanimiva, igralke so se potrudile, pravzaprav je tekma imela celo malo tekmovalnega naboja, tako da jaz sem zadovoljen. Dva dneva, tako moški kot ženski košarka so končana, sedaj sledi resno delo. Ja, danes je bil to nekako zaključek lanskega leta. Itak je sezona polno zamahu, tako da pričakujem, da bo do konca letošnje sezone še kakšen uspeh. Kateri so prvi koraki pri sami organizaciji prvenstva in delu, ki vas čaka? Ja, to je sigurno izbira organizatorjev v naslednjih mesecih, mora biti dokončno izbran vse organizatorje in to je glavna stvar. Govorimo do meseca februarja ali marca? To je odvisno, kako bo šlo. Jaz pričakujem, da pri vseh ne bo tako gladko. Verjetno bo najprej s tistimi, kjer je zadeve lažje, to se pravi dvorane zgrajene, Ljubljana pa Celje, potem je pa treba med ostalimi izbrati najprimernejše kandidate. Super.